Lisičica. Nekoč je živela žena, ki si je zelo želela majhnega otročiča, a sploh ni vedela, kako naj bi ga dobila. Po pomoč je šla k neki stari čarovnici ob vznožju Velike gore. Tako srčno rada bi imela majhnega otročička. Prosim, pomagaj mi. O, to bova pa že napravili, glej. Tukaj imaš ječmenovo zrno, ampak to ni navadno zrno. Posadi ga v cvetlični lonec in čakaj. Žena je odšla domov, usadila zrno in čez nekaj dni je zrasla krasna velika cvetlica. Toda cvetni listi so bili trdno zaprti. Občudovala je lepo rožo in jo poljubljala na rdeče in rumene cvetne liste. Takrat pa se je popek odprl in na sredi cveta je na čašici sedela čisto majhna, nežna in nad vse ljubka deklica. Ženi je zažarela v lice. O, kako lepa mala deklica in kako majhna je. Ker je tako majhna kot palec, jo bom imenovala Palčica. Palčica? In namesto zibelke dobila orehovo lupino, namesto odeje pa so jo pokrivali z listi vijolic. Podnevi se je igrala na mizi in se po vodi v krožniku vozila na tulipanovem listu. Znala je tudi peti, tako lepo, kakor še ni bilo slišati. Neke noči, ko je ležala v svoji lepi posteljici, je skozi razbito šipo v oknu priskakala velika ustuna krastača. Skočila je naravnost na mizo, kjer je pod rdečim listom vrtnice spala Palčica. Uak, ha, to bi bila lepa žena za mojega sina, kar sabo jo bom odnesla, uak. Dvignila je orehovo lupino s Palčico in skočila skozi okno. Malo deklico je odnesla na močvirnati neprijazni breg, kjer je živela s svojim sinom. Kako je bil studen in grd, čisto podoben svoji materi. Uak. Govori tako glasno, da se ne zbudi. Lahko bi nama ušla, saj je lahka kot labodji puh. Položila jo bova na lukvanjev list. Uak. Z njega ne bo mogla pobegniti. Ta čas pa bova midva pod barjem uredila poročno sobo, kjer bosta stanovala. Uak. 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 To je bilo vse, kar je znal reči, ko je v orehovi lupini zagledal mično drobno deklico. Stara krastača je Palčico položila na lokvanjev list, ki je bil najbolj oddaljen od brega. Mala Palčica se je zgodaj zjutraj zbudila in ko je videla, kje je začela nad vse britko jokati. Krastača je medtem s kalužnicami in mokrim listjem očistila svojo izbo in sinom priplavala do Palčice. V vodi se je globoko priklonila pred njo. Uak, tukaj vidiš mojega sina. On bo tvoj mož in dolje v barju boste zares imenitno stanovala. Uak, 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 uak. Spet je bilo to vse, kar je znal reči sin. Krastača je nato odplavala z zelenim listom in Palčico na njem. Uboga deklica je britko jokala, saj ni hotela stanovati pri krastači in njenega grdega sina ni hotela za moža. Male ribice v vodi so slišale in videle krastačo, kaj je storila, in Palčica se jim je zelo smilila. Zbrale so se v vodi okrog zelenega stebla in ga pregriznile, da je list Palčico odplaval proti potoku navzdol in ga krastača ni mogla več doseči. Palčica je jadrala mimo mnogih mest in potovala iz dežele. Nenadoma je priletel velik hrošč, jo pograbil in jo odnesel na drevo. Položil jo je na največji list in ji dal piti medu iz cvetlic. Tako zelo ljubka si, čeprav nisi niti malo podobna kakemu hrošču. Prišli so še drugi hrošči in si jo ogledovali. Gospodične hroščinje so vihale tipalke nad njo. Se nima več kot dve nogi. To je grdo. Niti ti palk nima. Pa se je vidka. Fej, videti je kot kak človek. Kako grda je. Hrošč, ki je našel Palčico, je moral popustiti. Odložil jo je na cvet marjetice in odletel.
Palčica je bila zdaj čisto sama. Tako sem grda, da me niti hrošči ne marajo. Uboga deklica je vse poletje živela v velikem gozdu in jedla med iz cvetlic in si gasila žejo z roso. Prišla je jesen in za njo zima. Začelo je snežiti in palčica, tako drobna in nežna, se je tresla od mraza. Tedaj je prišla pred vrata poljske miške. Kakor kaka beraška deklica je prosila za zrnce ječmena. Miški se je zasmilila. Mi, ja ti uboga stvarca, mi, pridi noter v mojo toplo izbo in jej z menoj, mi. Palčica je zaradi njene skromnosti in nežnosti zelo ugajala. Mi, če ti je prav, lahko ostaneš čez zimo pri meni, mi. Toda morala boš lepo čistiti izbo in mi pripovedovati zgodbe, ki jih zelo ljubim. Mi. Palčica je storila, kar je zahtevala dobra stara poljska miš in se zato imela prav dobro. Nekoč ji je miška sporočila, da bosta dobili obisk. Mi, vsake toliko časa me obišče sosed, gospod Krt, mi, njemu se še bolje godi kot meni. Mi, ima velike dvorane in nosi lep črn žameten kožuh, mi, zelo bogat je in zelo učen, toda sonca in lepih cvetic sploh ne mara, saj ne vidi. Mi, pripovedovati mu moraš najlepše zgodbe, ki jih poznaš, mi. Palčica je tako morala pripovedovati zgodbe in prepevati. Zaradi njenega lepega glasu se je Krt zaljubil vanjo. Vendar ni ničesar rekel, saj je bil preudaren mož. Sosedi miški in palčici je dovolil, da ste se sprehajali po dolgem rovu, ki ga je izkopal pod zemljo, vendar ju je opozoril, naj se ne bojita mrtve ptice, ki leži na hodniku. Ko so prišli do nje, je palčica zagledala lastovico, ki je imela peruti tesno ob telesu, glavo pa je utaknila pod perje. Uboga ptica je gotovo umrla od mraza. Deklici je bilo zelo hudo, tako, da sploh ni mogla spati. Vstala je iz posteljice in iz sena spletla veliko preprogo. Z njo je pokrila ptico in da bi ji bilo toplo v zemlji, jo je obdala z nežnimi prašniki cvetlic, ki jih je našla v miškini izbi. Sladko spi, lepa ptica, sladko spi in hvala, ker si poleti tako krasno pela, ko so bili listi zeleni, in je na nas sijalo toplo sonce. Položila je glavo ptici na prsi, a se je čisto prestrašila, ko je zaslišala rahlo utripanje. To je bilo pticino srce. Lastovica ni bila mrtva, ampak samo otrpla od mraza. Zdaj, ko se je ogrela, se je vanjo začelo vračati življenje. Palčica je bila tako vesela. Naslednjo noč je spet šla k njej. Ptica je živela, a je bila vsa oslabljena. Samo za kratek čas je lahko odprla oči in pogledala palčico. Hvala ti, ljubko malo dete, tako čudovito sem se okrela. Kmalu si bomo pomogla in lahko poletela v sončni si. O ne, zunaj je mraz in sneži. Raje ostani na toplem, skrbela bom zate in te pozdravila. Še prej pa mi povej, kaj se ti je zgodilo? Ranila sem si perut ob trnovem grmu in zato nisem mogla dohiteti ostalih lastovic, ki so odletele daleč v tople dežele. Nazadnje sem izmučena padla na zemljo. Kako sem prišla sem, pa se ne morem več spomniti. Lastovica je tako vso zimo ostala pod zemljo in palčica jo je negovala in hranila, tako da Krt in miška nista nič vedela. Brško je prišla pomlad in je sonce ogrelo zemljo, sta palčica in lastovka naredili luknjo v stropu rova in ptica je zlezla na plano. Palčica, pojdi z mano, sedi na moj hrbet in poletili bova daleč v zeleni gost. Ne morem, užalostila bi miško, če bi takole na skrivaj odšla.
Potem pa ostani zdrava, dobra deklica, in hvala, da si skrbila zame. Lastovica je poletela v sončni dan. Palčica je gledala za njo in oči so se ji solzile, saj je lastovico imela zelo rada. Bila je žalostna, saj ji miška ni dovolila, da bi smela iti ven na sonce. Čez 4 tedne bo poroka in dobila boš moža, mi! Joj, nočem dolgočasnega krta. Mi, neumnost, ne bodi trmasta, sicer te ugrizne s svojimi belimi zobmi. Mi, saj je lep in bogat mož, bodi vesela, mi! Minili so 4 tedni in krt je prišel, da bi odvedel palčico k sebi, globoko pod zemljo. Odkoder nikoli več ne bi prišla na toplo sonce. Stopila je pred miškino hišo. Z Bogom, svetlo sonce, z Bogom, z Bogom. Pozdravi lastovico, če jo kje vidiš. O, kaj slišim? Palčica je pogledala kvišku in glej, nad glavo je zagledala lastovico, ki je pravkar priletela mimo. Povedala ji je, da se bo morala poročiti s krtom in zavedno ostati pod zemljo. Ni se mogla upreti, da ne bi zajokala. Ne joči, potolaži se, sedi na moj hrbet in odleteli bova dalec stran od grdega krta in njegove temne in mrzle izbe v tople kraje, kjer sonce vedno sije in svetokrasne cvetlice, kar z mano pojdi, ljuba palčica. Da, s teboj bom šla. Mala deklica je zlezla ptici na hrbet in poleteli sta visoko v zrak. Palčica je zlezla med perje in občudovala vso lepoto pod seboj. Prileteli sta v čudovito deželo, kjer so rasli najlepši gozdovi. Na drevesih so visele limone in pomaranče. Nad mavričnimi cvetovi so letali velike metulje. Lastovica je imela svoje gnezdo pod streho velike bele palače. Palčica ni mogla stanovati v gnezdu, zato jo je lastovica položila v eno najlepših cvetlic. Joj, kako je to krasno! A kako se je palčica začudila! Sredi cveta je sedel majhen mož, tako bel in prozoren, kakor bi bil iz stekla. Imel je bele peruti in na glavi zlato krono. To je bil cvetni kralj. Ko je zagledal palčico, se je zelo razveselil. Bila je najlepša deklica, kar jih je kdaj videl. Vzel je krono z glave, jo položil na njeno in jo vprašal, če hoče biti njegova žena. Postala je kraljica vseh cvetlic. Iz vsake rože je prišel majhen možic ali deklica. Vsi so ji prinesli darila, a najlepša od vsega je bil par belih peruti. Zdaj je tudi palčica letala od cveta do cveta. Lastovica pa je sedela v gnezdu in od veselja zaradi sreče, ki je doletela malo deklico, veselo prepevala.